preden pa se sedemo v klop, pa poklepnemo, komu je pravzaprav ta poklon namenjen? Res je, ko pridemo do klopi, pokleknemo in pozdravimo Jezusa Kristusa, kajti njemu velja pozdrav. Mi tudi, ko pridemo na dom, na obisk, komu, vedno pozdravimo. Dober dan, pozdravimo, torej gospodarja. In ta pozdrav že izraža našo osebnost, to, kar smo. In pred Jezusom, ki mu gre najvišje spoštovanje, je potrebno res ga iskreno pozdraviti. In tako je pač v naši veri, da to izrazimo z iskrenim poklekom ali celo priklonom. Recimo za starejšega človeka, ki ne more torej poklekniti, je dovolj tudi lep priklon. Opažam pa, da žal ljudje to delajo zelo avtomatično. To pa se mi zdi tista slaba stran, da vse, kar delajo, delajo preveč avtomatično, preveč naučeno. In ni dovolj tistega notranjega spoštovanja, da bi res dali Jezusu lep pozdrav na začetku pred svetomašo. In da je ta priklon ali poklek zgolj torej samo rutina. Kar pa vemo, da mora biti tu ljubezen. Ljubezen, da to, kar naredimo, naredimo iz vsega možnega spoštovanja, najvišje spoštovanje in čaščenje gre Jezusu Kristusu. Če še osebno vprašanje postavim, to se pravi tisti, ki so ostareli, bolni, lahko tudi v duhu poklekne, ne? Tako, tudi v duhu, ja, to drži.